Ustaljena praksa je, da najprej na ceste pripeljajo tiste osnovne različice, na to pa sledijo še tiste malo bolj zmogljive. Tudi s Tonale ni nič drugače, le da tokrat Italijani športno spodajajo na malce drugačen način. The more powerful Tonale that we are going to solve is 280 horsepower, powered by an electric motor in the rear that is 90 kilowatt and ICE, a traditional engine in the front that 108 kilowatt. Športnost pri Alfi Tonale izraža na drugačen, bolj učinkovit način. Ja, tudi športna Alfa je podlegla elektrifikaciji, zaradi katere pa je avto po eni strani hiter, po drugi pa učinkovit. Če bo Tonale plug-in z mesta do 100 km na uro, da nima pospešila v dobrih 6 sekundah, bo po drugi strani mogoče z njo zgolj na elektriko v idealnih pogojih prevoziti več kot 80 km. Brez pomoči klasičnega motorja pa bo mogoče doseči zavidljivo hitrost 135 km na uro. Baterije s kapaciteto 15,5 kWh, ki se na običajni polnilnici napolnijo v 2,5 urah, sicer prinašajo tudi dodatno težo, ki pa so jo pri Alfi spretno izkoristili. We optimize the battery in an optimum position. In fact, our battery is located under the central tunnel to have the best weight distribution. It's 53 in the front, 47 in the back. But above all, we have a very low center of gravity that helps dynamics and helps the pleasure to drive that is typical of the Alfa Romeo. Da so se pri Alfi resno lotili projekta Tonale, smo se lahko prepričali tudi z obiskom tovarne v Pomiljanu. Pravijo, da so standardi izdelave postavljeni visoko kot še nikoli, tudi kontrola na koncu proizvodnega traku je neizprosna. Vse to pa zato, da bi Alfa ne bila več zgolj lepa, temveč tudi dobra.